Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se bomo pred spanjem igrali z besedami. In sicer z besedami na vrtu. Preden preberemo tole zgodbo o vrtnem orodju, bi rada preverila, ali poznate vse 4 predmete slik. No, pa mi povejte, kaj so tole? Grablje, odlično. Tole je vrtna zalivalka, zelo dobro. Kaj pa to? Motika, v redu. In tole? Samokolnica, zelo dobro. No, zdaj pa k branju. Vrtno orodje. Vrtno zemljo obdelujemo z lopato in jo z grabljami poravnamo. Z motiko okopavamo rastline in odstranjujemo plevel ter oblikujemo stezice na vrtu. Ko je vroče, vrtnine zalivamo z vrtno zalivalko, ki vodo razprši, da ne razdira prsti ob koreninah. Na večjem vrtu s samokolnico prevažamo pokošeno travo, gnoj in tudi pridelek, kadar ga je veliko. Zdaj pa se selimo na zelenjavni vrt. Ampak najprej poglejmo, če poznate vse 4 zelenjave, tule spodaj. Tole je solata. Kaj pa tole? Kumare. Kaj pa je tole? Tale rdeči, slastni paradižnik. In tole je paprika. Pa gremo brat. Zelenjavni vrt. Solato pridelujemo na zelenjavnem vrtu. Najboljša je sveže nabrana. Paradižnik potrebuje za rast veliko sonca in oporo. Tudi paprika potrebuje čim več sonca in dobro zemljo. Paradižnik moramo privezati ob podporne palice, medtem ko kumare plezajo same. Doma pridelana zelenjava je zdrava in okusna. Že smo na okrasnem vrtu, vendar preden preberem zgodbo, me seveda zanima, če poznate ti 2 rastlini in ti 2 živali. Tole je cvetlica, tale rumena pa sončnica. Tale modri je metul in tale, ki dela bzz, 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 pa je čebela. Zelo dobro. Obljuba dela dolg, že berem, okrasni vrt. Na okrasnem vrtu gojimo pisane cvetlice. Obiskujejo jih barviti metulji, ki na njih iščejo sladko medičino. Tudi čmrlji in čebele se gostijo na njih in jih hkrati oprašujejo. Med vsemi cvetlicami zraste največja sončnica, ki jo bodo zrelo obiskovale ptice in zobale njena semena. Cvetlice lahko posadimo tudi med zelenjavo in na trato. In ko smo že pri trati, poglejmo, kaj vse se najde na njej. Kaj je tole, povejte mi? Regratova lučka. Kako pa je ime temule ptičku? Lišček je. Tole je marjetica in, njo pa že poznamo. Čebela. Zdaj pa k zgodbi. Trata. Trata je prostor za igranje. Na njej rastejo tudi drobne marjetice, ki lahko cvetijo celo po zimi, če ni snega. Regrat je prav tako odporen. Regratove lučke bomo pihali spomladi in poleti. Obiskovali pa jih bodo tudi pisani liščki. Iz njih bodo luščili užitno seme. Na trati bomo opazovali čebele, ki bodo na travniškem cvetju nabirale medičino. Zdaj pa hop v mlako. Poglejte jo. Krastača. Tole je ježek. Kaj pa tale, kako mu je ime? Kačji pastir, odlično. In tole je lokvan, zelo dobro. Gremo brat. Mlaka. Na gladini mlake se z velikimi listi in belimi cvetovi bohoti lokvan. V njej se razmnožujejo žabe in krastače. Ta bo polovila gole polže, ki se hranijo z zelenjavo na vrtu. Tudi kačji pastirji se razmnožujejo v mlaki. Ob sončnem vremenu jih opazujemo ob vodi. Prav nič niso nevarni. Iz mlake ponoči pije vodo jež, podnevi pa ždi skrit v svojem domu.
Le kaj vse lahko imamo na okenski polici ali balkonu? Poglejmo. Cvetlični lonček, gnezdilnico za ptice, cvetlično korito, jagode. Zdaj pa k zgodbi. Okenska polica in balkon. Cvetlični lončki na okenski polici so lahko pravi mali vrtički. V njih gojimo cvetlice, pa tudi jagode, začimbnice in dišavnice. V večje cvetlično korito na balkonu posadimo majhno sadno drevesce. Celo sredi mesta z gnezdilnico za ptice privabimo ptice, z gnezdilnico za samotarske čebele pa te zanimive žuželke. Zdaj pa k vrtnim nadlogam. No, poglejmo, katere so to. Polž, gosenica, voluhar, miš. Preberimo zgodbo. Vrtne nadloge. Zelenjava na vrtu privabi polže, ki so dejavni v dežju in ponoči. V slast jim gre solata. Gosenice obžirajo zelje in drugo zelenjavo. Voluhar z ostrimi glodači objeda korenine vrtnin, tudi sadnega drevja. Prave nadloge so miši, ki objedajo rastline nad zemljo. Voluhar pa se zadržuje samo pod zemljo. In katere živalice nam priskočijo na pomoč? Čmrlj, krastača, sinica, kuna. Le kako nam pomagajo? Preberimo. Živali pomočnice. Da se vrtne nadloge ne bi namnožile, poskrbijo živali, ki jih lovijo. Kuna lovi voluharje, podgane in miši. Krastača pospravi veliko golih polžev in ogrcev. Na lov se odpravi vedno samo po noči. Siničke in druge ptice se hranijo z gosenicami in s črvi. Čmrlji pa spadajo med pomembne opraševalce rastlin. Prišli smo skoraj do konca. No, ampak ni še konec, saj sem rekla skoraj. Rada bi, da ponovimo še enkrat vse nove besede, ki smo jih danes spoznali. Vi boste na ekranu zagledali sliko in še preden jaz povem, kaj to je, poveste vi. Zmenjeno? No, pa začnimo. Tole so grablje. Tole je vrtna zalivalka. Tole na sliki je samokolnica. Slastna, zelena solata. Okusne in sočne kumare. Mesnati rdeči paradižniki. Rumena, rdeča, oranžna paprika. Na travniku je veliko različnih cvetlic. Le kdo je ne pozna, te rumene krasotice? Sončnica je, odlično. Tole je metulj. Njej rečemo čebela. Kako zabavno jih je pihati. Kako jim je že ime? Regratova lučka, odlično. Tale na sliki je ptiček. Bela, krasna marjetica. Tole je krastača. Teka, teka in se kotali. Jež, odlično. To je kačji pastir. Tole je lokvan, zelo dobro. Tole je cvetlični lonček. To so jagode. Gnezdilnica za ptice. Tale na sliki je polž. Tole je gosenica. Tako prikupna, pa toliko škode naredi. Miš. Gospod. Čmrlj. Tudi o njej poznamo eno krasno pesmico.
Ta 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 ta. Sinica. Tako, kar nekaj novih besed smo spoznali in z novim znanjem se zdaj lahko odpravimo spat. Ko zaprete oči, si lahko ustvarite svojo zgodbo z vsemi novimi besedami, ki ste jih danes spoznali. Jaz že imam idejo, zato grem hitro spat. A ja, še objem, poljubček in lahko noč.